Jaz sem se pa odpravil okrog gozdička Panovec, velik približno 2x5 km južno od Nove Gorice, poln rekreacijskih in učnih poti s prostori za piknike, gozdarsko hišo, divjimi prašiči. Krog okrog Panovca je dolg približno 14 km, jaz pa sem se odločil, da ga naredim 5x. Živjo, lepo sobotno popoldne, praznični 31. oktober. Lepo sončno vreme se nam je naredilo v Novi Gorici, približno 17 do 18 stopinj. Jaz sem se pa odpravil okrog gozdička Panovec, vmes bom še pokazal kakšne detajle ob poti in vam želim veliko užitka ob gledanju. Ideja se mi je porodila zaradi teh omejitev gibanja na občine. Kaj bi se šele spomnil, če nas bi omejili na krajevne skupnosti? Po južnem robu Panovca sem prišel do Rožne doline. Glede na to, da sem v prvem krogu in še spočit, bom šel desno na klanec čez Rafut. Pogled na vilo Rafut. Na vrhu vzpona sem zavil levo proti samostanu Kostanjevica. To je kapela in samostan, lepa točka tudi za rekreativce in sprehajalce. Lep razgled na Novo Gorico. Zdaj se spustimo v Novo Gorico. Tam v senci je spodrsavalo, upam, da niste videli tega. Prvomajsko poznate, tukaj ponavadi zaključujem svoje ture. Nova Gorica je precej prazna, sem in tja nekaj prometa. Tukaj na moji levi ni navadna cerkev, ampak ima status katedrale. Gostilna pri Hrastu, trenutno žal zaprta zaradi omejitev. Mesna industrija Primorske tudi žal zaprta, ampak ne zaradi virusa. Zaradi pohlepa belih ovratnikov. Prazne bencinske črpalke, praviloma so polne Italijanov, ki prihajajo po cenejši bencin. Spet v Rožni dolini. Ponovil bom vzpon čez Rafut. Prvič zato, ker imam še dovolj moči, in drugič zato, da vam posnamem lep spust proti Novi Gorici. Čez Rafut je super. Par 100 metrov se peleš 12 na uro, par 100 metrov 8 na uro in si na vrhu. Sem na vrhu, 12% spust. Zdaj ta spust bom posnel v celoti, ker je zelo kratek, samo 3 ovinki. Šel bom bolj počasi, ker je tudi tukaj cesta senčna in spolzka, da me nekje usuje. Zaključek drugega kroga na Prvomajski ulici in grem v tretjega. Zdaj v tretjem poskusu vam bom pa pokazal, kako so si to zamislili mestni veljaki in kam me pripelje kolesarska steza. Tako tle gre kolesarska od spodaj in v bistvu zdaj sem pod krožiščem. Tudi lepi grafiti, malo vzpončka. Tukaj na koncu moram iti na glavno cesto. Tako, super. Ulovim zeleni val. Zdaj v tretjem krogu bom šel v hrib spet po glavni cesti. Samo malo, da gre Tito mimo. Lep vzponček, 16 na uro, lepo, kakšne pol kilometra. In sem že ob vzhodnem robu Panovca. Tukaj na južnem robu Panovca je tudi gozdarska hiša in pa hrast, dob s primerom debla 5 metrov. Južni vstop v Panovec, ki je poln sprehajalnih rekreacijskih poti. Zdaj grem pa naprej. Blizu vhoda v Panovec je še spomenik žrtvam fašizma. Ključek tretjega kroga in malo za popestritev bom šel po kolesarski.
Razlog je tudi ta, da se ustavim na železniški postaji, da natočim vodo. Po kolodvorski, tako da mi ne bo treba čakati vlaka. Ustavil se bom na železniški postaji, kjer je javni WC, in tam natočil vodo. In nasproti železniške postaje še Trg Evrope, kjer si lahko z eno nogo v Sloveniji in z drugo v Italiji. Jaz sem trenutno v Italiji, 3 metre oddaljen do meje, ki sem jo ravno kar prečkal. Ok, vem za alternativo, tako da grem do Solkana. Mostovna, prostor za koncerte. V bistvu bi lahko natanko tudi na Solkanski fontani, ampak vem še za eno boljšo opcijo. Ampak najprej moram pa tle pozdraviti Gručo kolesarjo. Ja, tu naj bi bila pitna voda, ampak žal nikjer ni gumba za vklop. Vseeno lahko naredim en posnetek Solkanske cerkve in pa obeležja, da gre za tisočletno mesto. Glede na to, da sem za konec tretjega kroga bil lih v Solkanu, grem v četrti krog čez Ščedne in spet po stari cesti čez Kromberk, tako kot v prvem krogu. Na tej stranski kromberški cesti bi opozoril še na lepo kromberško cerkev. Tukaj je maševal Vinko Vodopivec, avtor skladbe Žabe svatbo so imele. Ideja za njo se mu je utrnila, ko je hodil v Solkan čez potok, kjer je bilo polno žab. Jaz pa spet vzponček, mimo Šterka. Za zaključek četrtega kroga grem spet čez Rafut. Malo vzpona mora biti. V vsakem krogu so malo drugačne barve, ker je sonce zmeri bolj nizko. No, zdaj za zaključek četrtega kroga oziroma začetek petega grem pa še malo čez center Nove Gorice, Eda center. Spomenik Edvardu Rusjanu, strmoglavljen ptič, ki je zabit s kljunom v tla. Nebotičnik in gledališče, občinska stavba, knjižnica tam odzadaj v vogalu, igralnica Perla. Tista fontana, ki smo jo videli prej v Solkanu, je bila prvotno mišljena, da bo postavljena tukaj, ampak se je potem nekdo premislil. Gasilski dom, policija, še enkrat katedrala in grem v zadnji, peti krog okrog Panovca. Tukaj je bil včasih ogromen kompleks Meblo, zdaj je razbit na več manjših podjetij. Zmer daljše sence. Tudi petič grem čez Rafut. Na Prvomajski, kjer bom zaključil današnji izlet. 5krat sem se peljal okrog gozdička Panovec. To so pljuča Nove Gorice z rahlimi variacijami, tako da sem delal približno 14-kilometrski krog. 4krat sem se uspel čez Rafut, enkrat sem šel pa po kolesarski stezi skozi tunel 72 kilometrov. Vozil sem se pa 2 uri in 55 minut. Hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič.